prvič kokosovel? Ne, jaz nočem še umreti. Ne. Ne, jaz nočem še umreti. Vse imam očeta, mater. Vse imam še brate, sestre, ljubico, prijatelje. Ne. Ne, jaz nočem še umreti. Ne. Ne, jaz nočem še umreti. Sej, če sije zlato sonce, sej mladost me drzna spremlja, sej so cilji še pred mano. Ne, jaz nočem še umreti. Kadar pa ne bo nikogar, staršev ne, bratov, sester, ljubice, prijateljev. In jesensko tiho sonce bo čez kras sijalo. Kot bi za mano žalovalo. Res. Ne bom se bal umreti. Kaj mi samemu živeti?